Lana, si v redu? Ja. Ok. Hej. Živjo specialci. Živjo. Čau. Živjo. Pozdravimo mamice, očije. Mamice pozdravimo. Živjo. Hej. Živjo, živjo. Živjo, mami. Like and subscribe. Like and subscribe. Ni? Pa nazaj podaš, ali pa drugemu podaš. Ok, to se imenuje upside down ogen. Vidite, da zelo lepo razsvetljuje. Se pravi, če bi bila tema, bi bila zelo prijetna svetloba. Zelo malo kadi, zakaj? Se vse skupi, že sušijo. Ker iz vse povsod dobi zrak. In lepše izgoreva. Ne? Če bi zdaj na mokrih tleh recimo zakurili ogen, bi se vlaga iz zemlje začela jasno dvigovati gor proti ognu in bi ga začela kaj? Dušita, ne? Bi se kadilo in... Tako smo pa preprečili, torej, da bi kakršnakoli vlaga prišla zraven, smo nabrali čim bolj suh lesa, ne, za začetek, za prižig. In zdaj bo sama žerjavca padala dol in sušila tudi, če kakšna sveža veja, ni problem, to pol na konc koncev vse zgorija, ne? Max je bil tudi priča, kako je ta ogen ni ugasno, ker je bila močna ploha, močen naliv, a ne? Max, se strinja. Zelo dolg je dežval in ni ogen ugasno, a ne? Se pravi, tudi varen proti dežju. To pove, ker je čez plamen, Ja, ko enkrat plamen preseže nivo vdrv, je ogen varen. In je zelo primeren tudi za kakšno kuhanje, bomo pokazali. Jasno, tudi za pečenje. In pa, kot sem rekel, zelo dobro razsvetljuje, a ne? In odganja tudi seveda zveri. Kaj delate specialci? Skledo. Ja. Skledo, posodo, bravo. Tako, ja. Kako še boljš pihat? Se spomnaš? Ne. Narediš karo s palcem pa kazalcem. Zdaj pokažem, evo. Mimo. Aha, boljš. Tako. Meni se zdi, da... Palec, zalec skupaj, kara na usta in skozi to malo lukenco pihamo v točko, v centra, ne? To se prej utrudeš, pa prej se zadihaš, ne? Hvala.